Matej Žagar, pred teboj je sezona 2013, verjetno po zgodovini tvojega dirkanja ena najpomembnejših, pa ne toliko zaradi tega, ker si ponovno v seriji Grand Prix, verjetno precej bolj zaradi tega, ker si bolj odrasel, ker je več izkušen in mogoče tudi sam pričakuješ več od te sezone, kot pa od katerih prejšnjih. Ampak najprej me zanima, če je uspeh na Grand Prix Challenge, torej uvrstitev v 2013 med 15 najboljših voznikov v serijo Grand Prix, še vedno v tvoji glavi ali je to že zgodovino? Ja, da se vrne najbolj tega drugega vprašanja. Normalno, to imaš še zmer v glavi, ker včasih tudi pogledaš posnetek, da po zimu v bistvu spi, ve ne zaspi. Ta občutek moš pač prenesti na naslednjo sezono in vedno pozitivne občutke iz prejšnje sezone naprej odnesti. Tako da to je dejansko ena taka dirka, katera sem bil na koncu in bila uspešna. Tako da s takim tempom naprej. Ne. Za samo sezono je pa res, kar si rekel, je res najbolj pomembna v moji dosedanji karieri. Ne gli zaradi tega, kaj sam gram prije, ampak res, mačkaj več let manj kot kar prej. Vem, kaj sem delal, pa kaj sem se mogel vsem odpovedati, pa kaj sem riskiral, da sem v bistvu do tega prišel. Zopet pač ta zgr rezultat, ki sem ga hotel, tako da odkrit povedam, take stvari ne bi hotel vrš stran, take priložnosti, tako da to sem prejel res resno in z obema rokama. In kaj ne rečem, no, ravno samo še srečo in po moje, da bo vse vredno. Ne. Ni samo Grand Prix, so tudi dirke v ligah, državno prvenstvo. A ti je kaj žal za tistim izgubljenim naslovom prvaka v poljski ligi? Definitivno, da mi je v bistvu tega zelo žal, ker jaz sem imel enkrat na sezono in pa tudi na sami finalni dirki sem v bistvu dosegel največ točk kot posameznik za svoj klub. Ampak to nimaš kaj, to je timski šport in moraš iti pač naprej, če nam ni ratal, zdaj po en stran nimam v bistvu nobenega kamna na srcu ali pa na duši, ker vem, da sem res jaz dobro odpeljal. Najhujše po moje je to, da vsi dobro peljajo, pa imaš ti slab rezultat in v bistvu zaradi tebe nismo prvaki. Ne. Tako da jaz sem vse naredil, kar sem lahko. To so tudi drugi klubi videli, tako da upam, da bo ista forma še naprej v nove sezoni. Se poslavljaš od Gorzova, novi klub Gnezno, še kaj skomin po Gorzovo? Ja, jaz ne bom nič rekel, ampak škoda v bistvu, da nisem mogel v Gorzovo ostati. Tam sem se res počutil kot doma, lahko rečem kot svoj drugi dom. Tam sem vse pošlih, tam ste za trening in vse. Ampak nažalost tako je v športu. Ne? To ni ena poroka do konca življenja in bil sem primoran pa zamenjati klub zaradi novih pravil. In zdaj sem pristal v Gnežno, ni pač to nad slabšega mogoče, mogoče celo dobro za me, ker bo drugačna steza, mečkan trša, podlaga je, tako da po mojem bo to samo plus, v bistvu za mojo gram pri tekmi. In prvi vtisi o klubu, o klubskih kolegih, vodstvu kluba v Gnežno? Za enega to vse je zelo pozitivno, je zelo ambiciozen klub. Sami so hoteli prijeti v Ekstraligo, zdaj mi je pač to uspel. In normalno, zdaj imamo cilj, kot cel klub, da v bistvu ne bo to samo vizita za eno leto v Ekstraligi, ampak da bomo ostali več let. Upam, da bom jaz tudi k temu dosti pripomogel in bom dal večinski delež. Je pa tako, je pa to šport, ne bomo delali nobenih prognoz, kaj pa kako, ne, ampak treba je dobro začeti, pa res, treba je dirkati, ne, da bo dober rezultat. Nele Poljska po enoletnem premoru, ponovno angleška elite liga. Tam prvič kot prvi voznik kluba? Bil sem že prvi voznik kluba v Izborno leta 2010. Zdaj pa dve leti nisem dirkal. Nekako premalo dirk bi imel leta, sem tako se odločil, ker Češka liga, v bistvu klub, ko sem dirkal za njega lansko leto, je pač nehal obstajati, pravi, da imajo finančne probleme. In se ne, ne bojo dirkal v Češki ekstralige, zato sem se pač odločil, da se vrnem nazaj v Anglijo, v elitno ligo angliško. Tako da tam v tem klubu sicer nisem nikoli vozil, ste zato tudi nekaj moja najbolj priljubljena, ampak vzel sem to v bistvu kot en challenge za sebe, da še te stvari v bistvu, ker mi po domači povedam, mečken smrdijo, ne, da bi še v bistvu, da mi one zadišale in da bi se še ta
ko se v bistvu prelomaš in greš naprej. Kaj je takšnega na progi v Belviju, da ti ne ustreza? Steza v Belviju je zelo specifična zaradi same podlage na samom ovalu, se pravi na stezi. Je zelo taka trda in zelo slabo prijeme štart in tudi na sami stezi. Je pa to tak, da se material v bistvu ne drži skupaj. Se pravi, ko vozijo drkači, se zelo odpira steza, kanali, lukne, tako da po en strani zelo nevarna in pa tudi mi ne paša. No. Zdaj jaz steza z luknjami in pa kanali so mi vedno bili všeč, samo tam je pa steza res ni lih tipična za te stvari, plus še tega je zelo mehna in s tako brzino, ko poletiš v trikrat krajši ovinku, ki rečemo, pa nas v Sloveniji steza, tako da je treba zelo, zelo previden biti. Ne. Ampak vedno sem že prej dirkal tam in tudi dober, samo pač veliko vlogo, oziroma 99% je tam kar štart, tako da po en strani dobro, da pod pritiskom štarta tam, ne, da se še bolj koncentriraš. Torej zelo podobno enodnevnim progam v Grand Prixu na teh velikih stadionih. Ja, dober primer, zelo podobno, ja. Kako bo izgledal torej tvoj povprečen delovni teden, tako na hitro? Ja, začel se bo kar hudo zdaj, iz marca v april. Povprečen teden bo izgledal zelo natrpan. V soboto bo, rečemo, dirka Grand Prix, bomo začel s petkom, ker je oficialni trening za Grand Prix. V soboto je dirka Grand Prix, v nedeljo je Poljska ekstraliga, v ponedeljek so vedno dirke v Manchesteru, v Angliji in potem v sredo, četrtek ponovadi tudi. Tako da en teden bomo imel frej. Se pravi petek pa sobota, gremo v nedeljo na Poljsko ligo, potem pa zopet gram prej in tudi vikenda ne bomo imel fred, tako da poprečno ene pet dirk na teden. Koliko pa računaš dirk v celotni sezoni? Nisem gledal, ker mogoče še kaj zdravim pride, ampak po moje tam okrog 65-70 dirk. Je kakšna proga od teh v Grand Prix koledarju letos, ki ti posebej odgovarja oziroma ne odgovarja? Pa lahko rečem, da se steze, ki mi niso predgovarjale, so se jih ali pa smo se jih na srečo znebili, se pravi, Eskils tu namolila. Steza v redu, samo nisem pa nikoli dobrih rezultatov, je pa res, da sem takrat dirkal. To je bilo rečemo 5 let nazaj, v 5 leti sem se pest zelo velik spremenil na samim motorom in pa z dirkaško tehniko, tako da mogoče bi tudi, ne bom zdaj vračal se do starih rezultatov. Ampak definitivno so pa na mojo roko, lahko rečem, Daugavpils je dobra steza, Krško, Trencano in pa Goržo seveda. Ne. Ampak vemo, da za Grand Prix je to čist druga sestava podlage kot pa na ligo, tako da, ampak oval pa poznam in če ne drugega, v bistvu je, da so v bistvu navijači se tabo in publika, to je tudi da power. Ne. Hancock je lani zmagal prvo dirko, Novo Zelandijo, tudi letošnjo uvodno dirko. Mnogo jih je govorilo, da je bil recept za to, da je bil tako dober tam, da dejansko že 2 tedna prej bil na sami lokaciji, da se je telo znebilo tistega jetlaga. S teboj ne bo tako? Ne vem, ker nikoli še nisem tega občutil, razen po počitnicah rečemo easy jetlag, ne, se pravi, ne. Je bolj to na izi, ampak počitnice so nekaj drugega kot pa na Grške v bistvu dirkati. Tako da s tem sem osvočil prvič. Čez en mesec lahko ne ponovim intervju in mu povedal, kaj je bilo. Upam, da bo v dobro stran delali in da bo v bistvu zaradi tega rezultat boljši. Čas tudi ni dobro, da si mogoče preveč spočita, ne? Imaš preveč časa, tako da vemo, da bo tudi tam natrpan urnik od samega prihoda tja in pa do same dirke. Tako da v bistvu časa za, kaj sem, za poležavanje ne bo. Definitivno pa treba malo se regenerirati in pa naspati, ker jaz zelo slab prenašam dolge lete, ker sem med višjimi dirkači, vsi so okrog 170 cm, jaz imam 185, tako da nažalost financ za business class ticket ni bilo, tako da bom kar na ekonomijo mogel sedeti. Kaj pa priprave, treningi? Je bilo kaj drugače kot prejšnje sezone, sedaj, ko si vedel, da si ponovno Grand Prijevec? Lahko rečem, da zdaj zadnje 2 leti nisem spremljal čist nič. Leto sem se preštimal dejansko točno tako, kot kar za sezono 2012. In v bistvu sem sam še potenciral kakšne stvari, mogoče ojačil kakšne treninge. Drugače pa čist nič. Največji fokus je v bistvu v sebe, v željo in pa v samo motor, ne, da deluje perfektno. Da se je Grand Prix vrnil v Krško, kaj praviš na to? Bomba, big like, tako da super zadeva, ko mi čakam v bistvu 7. september Krško, mislim, da tudi sam slovenski narod ali pa privrženci Speedwaya, ko mi čaka, da pride v Krško in naredimo to slovensko zastavo ponosno. Ne? Evropsko prvenstvo, 2-krat si bil,
prvak med člani, enkrat med mladinci. Letos je povsem nova zgodba, novi promotor iz Poljske. Te zanima tudi to? Ja, jaz sem že v bistvu na zvezo poslal dopis, da sem zainteresiran za ta tekmovanje, ker bo dejansko skoraj isto kot svetovno prvenstvo. Ne čist isti, ampak rečemo polovica dirkačev iz serije Grand Prix bo tudi dirkalo na evropskem prvenstvu in jaz sem zainteresiran, ker imam interes na takem nivoju dirkati. Zamenila se seveda tudi nagrade, kar je pač dosti bolj atraktivno, ker prej vemo, nažalost je bilo tako, da tudi z naslovom evropskega prvaka si dejansko si tudi stroško se nis povrnil, tako da zdaj dejansko zadeva dosti bolj zanimiva in to je bil razlog, da so se tudi boljši tekmovalci odzvali na to povabilo. Torej, čez kvalifikacije v te finalne dirke? Čez kvalifikacije mislim, da ne bom šel, ker bom imel prenatrpan urnik in dejansko, da bi še te sobote si zapolnil, kjer bom v bistvu frej. Tega ne mislim delati, zato sem pa, kot sem rekel, dopis poslal na Avtomoto zvezo, če bi mi zrihtal stalni wildcard za 4 finalne tekme. Kvalifikacije pa ne bom šel. Številka 55. Top shit. Boš razkril, kaj to pomeni? vse ob svojem času. Ker nekako vse gre skozi to številko. Tudi tvoji privrženci, navijači, bi se naj držali te številke v povezavi s teboj, ampak kako, če ne vejo, zakaj? To je povezano z mano, se pravi, če hoče mene podpirati, se ne držijo te cifre. Se pravi, to, kdor je z mano, je z mano, kdor pa ne, je pa proti mene, ampak ne bomo dramatizirali. To je zelo pozitivna številka in tudi zelo nekaj pozitivna pomen, tako da ne bo ponosen vsak, vsaj jaz sem, če koga vidim v svojem polovru, svoje majice ali pa svoje kapci, se pravi v svojih rekvizitih. Zelo lep pogled je v bistvu na ljudi, da te s tem podpira. Holder, lanski svetovni prvak, je imel podporo skozi vso sezono tudi v Jasonu Crumpu, Leo Adamsu. Kdo pa tebe podpira? Kdo je tisti, na katerega se lahko obrneš? V bistvu to samo eni ljudje in to je moja družina. Ne? To je pač oče, mama in pa sestra. Ne? Mi smo res tako povezani in mogoče kdo, ko nas malo bolj pozna, bliži, to ve, ostali to ne vejo. To je v bistvu sam magic, where all the magic happens. Ne? Jaz imam zelo veliko podporo družine. Kaj je veselo, kaj je žalostno, je zelo žalostno. Tako da veliko tega tudi zavisi, kakšne rezultate imam jaz. Tako da jaz vedno tako hočem dirkati, da bi sam bil najprej vesel, potem pa tudi konc konca moja družina in tudi drugi. Glede na povedi za letošnjo sezono, prvi cilj verjetno priti med prvih 8, hkrati postati svetovni prvak. Čeprav v javnosti zelo nizko kotiraš po napovedih, tam nekje 14. mesto komaj so bile neke ankete, raziskave. Zanima me, glede na to, da z izjemo Crumpa je ta sestava izjemno močna, verjetno še nikoli ni bil Grand Prix res s takšnimi imeni kot je letos. Kaj pa ti praviš, kako, ne v bistvu kam, bolj kako se lahko pospneš više, kot pa so bile te napovedi? Jaz sem tako rekel, svoje finance sem že investiral v športne stave, ker zelo dober kotiran za kakšen profita, ne, da spremenim v bistvu ta tabu, kamor so me vrstali. Jaz mislim, da sem dobro pripravljen in tako, ko si prej rekel, kotiranje med prvih 8, je to cilj, ampak nekako se mi zdi to prenizek cilj za samo ambicijo. Se pravi, če kotiraš na 8, jih boš realno dosegel mogoče 12. mesto. Tako da jaz smo zdaj cilje čist drugačne, drugače zmišljam kot prej, to mi je bil cilj, ne vem, da je. Zdaj, jaz v svetovno prvenstvo sem prišel zaradi enega razloga dirkati pač za svetovnega prvaka, ali me to rata ali ne, to ne ve nihče. Jaz pač sam to vem oziroma riskiram vse po to in svoje življenje dajem, riskiram se stvari samo za šport in ker hočem doseči ta rezultat, ki sem si ga zadal. In kaj potem, ko boš enkrat svetovni prvak? Ne bom nič komentiral. Včasih si enkrat si dejal, da boš takrat nehal. Sem dejal, tako da počakamo, da se to zgodi, pa te pa videli. Motori, je kaj posebnega na njih? Kakšna inovacija, ki si jo naredil samo zato, da bi bil boljši, da ni vse tako, kot je bilo lani? Ne vem, če je to zdaj dobro ali slabo. Mogel sem pač, primoran sem bil zamenjati
samo ogrodje oziroma hiše motorja, se pravi Gištel iz češke fabrike Java, ker je pač šla v stečaj, sem bil primoran, da spremenim na firmo v Stuho. Ne. Zdaj na te Gišteli še nisem nikoli vozil, to bo zdaj pač letos prvič. Ampak jaz vedno gledam na to pozitivno, tako da upam, gledam, da to me tudi manjka, da mogoče drugi štel probam in mi bo še bolj pasov in bo še bolj efektiven. Boš šel tudi v kvalifikacije za Grand Prix za 2014 letos? Prijavil se bom, potem bom pa videl same sezone, kako bo šla, ker meni se je, da se je prva kvalifikacijska runda šele v juniju, konc junija, tako da do junija bo pa že mačka se orientiral, v bistvu, kje stojim pa kako, tako da se bom še odločil. Imaš trojne stopničke iz dirk za Grand Prix. Kdaj, kje prva zmaga? Čim prej. Gremo že Novo Zelandijo dobiti tisto prvo zmago, ne? Tako da res si želim tega. No? Se ukvarjaš tudi kaj s temi novimi točkovnimi pravili, da bo sedaj za voznike v finalu manj točk? Sploh ne vem. Na mesto do dvojnih, da pač običajne. Ja, bojo običajne točke. To pa smo nisem imeli, da je to sprememba. Pač vse po en strani fair, kolikor točk imaš tam si, tako da, kaj se vem, te double points pa to, to so samo ene špekulacije pa en lahko bi se tem dosti profitira, en pa lahko bi se dosti gubila, ne? Ker če si v finalu, rečemo onke zadnji dobi nula, onke prvi pa šest, ne? Tako da v normalni furi bi bilo to razlike samo tri pike, ne? Tlej je pa šest, tako da po mojo to še bolj fair sistem. Za konec še tisto najbolj tragično letošnje sezone, Matija Duh? Ja, kaj ne rečem. Osebno zgodbo definitivno najbolj pozna in pa edini. Jaz lahko samo povem svojo zgodbo, zadnji pogovor z njim, ki sem ga imel. Jaz sem mu pač te stvari močno odsvetoval, kam gre dirkat, ker vem, da tam stvari niso pošli tem tako, kot je treba, samo organizacija, priprava steze je zelo slaba in pa tudi za varnost je poskrbljeno v bistvu nič. Ne. Ste videli sami, kakšne ograje, na čem dirkat, tako da Matija se je sam odločil, da gre tja. Življenje ne moramo spremeniti, bilo je pa v bistvu to zelo, zelo velik minus za slovenski speedway. Jaz sem ga še osebno poznal, na isti dan smo imeli rojstni dan. Same lepe besede lahko rečem za njega in škoda, da ga ni več med nami. No. Tebi pa srečno in čim boljše in čim boljše uspehe. To bo prva dirka izven Evrope za te? Prva dirka, tako. Uspešno. Gracias.